Status in pravice športnic je bil naslov okrogle mize v okviru projekta Vera, ki je potekal v Nacionalnem nogometnem centru na Brdu pri Kranju. Projekta, ki tudi pri nas dobiva vedno širši krog sogovornikov. Ne samo med tistimi, ki jih naslavlja, ampak tudi med mnogimi, ki jim je glas športnic namenjen in imajo obenem v rokah vzvode odločanja. Vsak na svojem področju najlažje je vedno kazati s prstom na nekoga drugega. Prav gotovo ima politika največjo moč, ampak tudi športne zveze lahko v svojih nekih pravilih igre pomagajo. Projekt, kot je ta Vera, bolj ozavešča nas vse, celotno športno javnost, upam tudi, da nogomet, seveda, danes smo na Nogometni zvezi Slovenije, kako pomembno je vključevanje oziroma podpora žensk. Združenje italijanskih športnic Asist, ki se že 20 let ukvarja z obrambo in zaščito pravic športnic, je gonilna sila projekta. Njegov partner je tudi Nogometna zveza Slovenije, ki je prve korake v smer tovrstnega ozaveščanja pri nas naredila na seminarju decembra lani. Tokratno druženje je bilo njegova nadgradnja z iskanjem domačih stičnih točk. Predvsem se mi zdi, da smo ženske majčkeno zaradi vloge materinstva težko tukaj, bom rekla, imamo mogoče drugačno pot, a ne, kot je moškim nudena. Vse stvari izboljšujejo, ampak še vedno menimo, da se premalo predvsem izobražuje, ozavešča celotno športno javnost in predvsem športnice o tej problematiki. Anja Milenkovič je pripravila izhodišča za debato in nazadnje predstavila še smeri nadaljnjih aktivnosti projekta, tudi z nekaterimi poudarki, ki odsevajo domačo problematiko športnega udejstvovanja žensk. Po eni strani lahko gledamo, kaj lahko mi na nacionalni ravni rešujemo, kaj lahko na ravni različnih športnih zvez, ampak najprej smo tukaj posamezniki, ki lahko ustvarjamo boljše okolje, primernejše okolje za športnice. Na okrogli mizi so sodelovale športnice in športne delavke, pa tudi strokovnjaki z posameznih področij, ki se pri svojem delu srečujejo s športnicami in njihovimi potrebami in zahtevami. Svoje misli in poglede na problematiko so prepletle nekdanja alpska smučarka Andreja Leskovšek-Macquarie, danes predsednica ŽNK Radomlje, Andreja Jošti iz Atletske zveze, izvršna direktorica Gimnastične zveze Špela Hus, predsednica komisije športnikov pri Olimpijskem komiteju Slovenije Raša Sraka, Marta Bon, ki je na Olimpijskem komiteju predsednica komisije za enakost spolov, športna psihologinja Andreja Holsedel ter moški del razpravljavcev, generalni direktor direktorata za šport Dejan Plastovski, Blaž Tomažin Bolcar, odvetnik, strokovnjak za športno pravo, varuh športnikovih pravic Rožle Prezelj ter vodja tehničnega sektorja Nogometne zveze Slovenije Matjaž Jaklič. Enako dajemo truda not, mogoče včasih še celo več, enako se odrekamo in se mi zdi, da si zaslužimo enakega spoštovanja, ki se pa mora poznati seveda tudi na tem socialni varnosti oziroma finančni plati. V pogovorih so se prepletale 4 teme: finančna podpora in socialno varstvo, materinske pravice, tehnična in zdravstvena podpora ter dostop do objektov. Nekako smo pri vseh ugotovili, da so res ključne in različno obravnavane za različne športe, za različno raven športa. Težko bi jih razvrstili po pomembnosti, vsaka tema ima svoje izhodišče, vse pa se stikajo v željo po spremembah. Udeleženke okrogle mize so posebej izpostavile težave s termini za treninge. Ker pač nimamo svojega lastnega igrišča, nimamo domicilja in je zelo težko priti do nekih kvalitetnih terminov. Kvalitetnih terminov v smislu, da punce ne rabijo trenirati zvečer ob 10, ob 9, 10 ali pa ne zjutraj, ker gre za amaterski klub. Mi moramo biti pač izredno hvaležni, da lahko gostimo in da so fantje toliko prijazni, pa da nam odstopijo vsaj nekaj terminov. Kot zdaj razumem, reprezentanca se je postavila kar dobro na svoje noge, ampak klubi pa še vedno imamo kar veliko dela na tem. Opozarjanje na težave in vztrajanje v dialogih s tistimi, ki lahko pripomorejo k izboljšanju, je torej še naprej glavna naloga zbranih okrog projekta Vera. So ljudje, ki jim je mar, je pa potrebno, vedno je tako, ne? Vsi vemo, da je potrebno nekaj spremeniti, ko je pa potrebno narediti prvi korak, se pa dostikrat zalomi, ne? Tako da tukaj treba biti vztrajen, si pomagati, se spodbujati in pač ne odnehati. V želji, da se vsi vpleteni v problematiko začnejo obračati od posledic k vzrokom zanje in ženskemu športu še bolj odločno in zagnano iščejo mesto, ki mu v sodobni družbi tudi pripada.